Ta lepotec bo danes ostal doma, saj tovornjak, s katerim se bomo vozili, že stoji na dvorišču. Danes bomo resnično vozili z avtomobilom, ki so ga začeli delati leta 1982 in to je zelo stara zadeva, zato ker sem z modelom 130 T11 jaz položil vozniški izpit za kamion. Bodimo si na jasnem. Če vozite takole star avto, morate vedno imeti nekaj pri sebi. Pod svola. Zato, ker je vedno dobro preveriti količino olja. Čeprav avto stoji navzdol in na desno, ni do vrha, zato bom za vsak slučaj nalil še pol litra. Evo, vse lahko dale nalijem. Olja je dovolj in zdaj lahko gremo. Ampak užge pa tale stroj, da je veselje. Ker se je gradbincu, ki sinu gradi hišo, pokvaril tovornjak, mi je prijatelj Emil Pocajt posodil več kot 30-letnega Tama in z njim sem 3 dni vozil material. V začetku 80-ih let so pri Tamu predstavili novo linijo tovornjakov lastne konstrukcije s trambus kabino. Prvi je bil model 130 T11, ki so ga z navdušenjem sprejeli tako novinarji kot vozniki. V primerjavi s predhodniki je bil dosti bolj sodoben, udoben in okreten. Sledila sta večja dvoosna in triosna modela. V začetku 90-ih so vse Tame posodobili in ob lepotnih popravkih izboljšali zlasti vzmetenje kabine. Emilov je letnik 1989, torej voznika še precej premetava. No, imamo tudi motorno zavoro, ampak je bolj zvočni efekt kot kaj drugega. Nosilnost tega tovornjaka znaša dobrih 6 ton. Ker je pri Emilovem Tamu zaboj daljši kot pri osnovnem modelu, je vanj mogoče naložiti tudi 8 ton peska. Strojnika je zato potrebno opozoriti, da ne sme pretiravati. Podvozi dodatni 2 toni zlahka prenese, a voznika to na cesti zna drago stati. Tehtnica jasno pokaže, kakšno je stanje in če je vse v zakonskih mejah, gremo na cesto. Konjskih močeh ni usmiljenja. Treba ga je, če hočemo, da četrta potegne, ga je treba v tretji do konca nagnati. Evo. Na vznožju klanca sem prestavil v drugo in ob glasnem razgrajanju motorja začel premagovati strmino, kakor sem se naučil od starih voznikov. Ti so vedno ponavljali. Že pred vzponom je treba izbrati prestavo, s katero tovornjak lahko pride do vrha. Vsako pretikanje v strmini je velika obremenitev za sklopko in druge sestavne dele prenosa moči.
Sodobni tovornjaki so nas svojo veliko zalogo moči in z robotiziranimi menjalniki pošteno razvadili, pri malem 4-valjnem dizlu pa ni nobenih rezerv. Takole so vozili včasih. Ko sem bil pri pretikanju navzdol malenkost prepočasen, je motor par metrov pred vrhom klanca omagal. Ni šlo drugače. Spustil sem se do vznožja in vajo ponovil. To naj ostane med nami. 30-letni tovornjak je še vedno uporaben, a primerjava s sodobnimi prekucniki ni smiselna, ne glede zmogljivosti, ne glede udobja. Ob naloženem vozilu mora biti voznik ves čas popolnoma osredotočen na vožnjo, 130 konjičkov pod kabino pa ne more popravljati voznikovih napak. Po 3 dneh vožnje s tem starčkom sem bil zlomljen, kakor da bi me kdo povozil. Po drugi strani je zanesljivi tam trpinčenje zlahka prenesen. Konec koncev je 1/4 stoletja mlajši od mene. Čeprav me je dodobra namučil, sem starega tovornjaka precej nerad vrnil lastniku. Ta pa ga je z veseljem pognal proti domu. Pa vse snemo naštudirati. Sinhron 4. prestave je načet, zato ga predstavljam kot menjalnik z nesinhroniziranim menjalnikom. Sinhron 4. prestave je načet, zato ga je navzdol treba prestavljati z vmesnim plinom. Da boste videli, da ne nakladam, bom poskusil brez vmesnega plina. Evo. Se opravičujem, menjalnik. Druga gre pa normalno. Oziroma tretja. Pa šel zdaj na mene, da bom povedal, pa greš bolj. Prvi del smo zvozili, zadnjega bo treba pa v prvi. Ta gre pa malo težje. Da pri teh starih tovornjakih se je treba vzeti čas. Ni druge. Tako, pa smo na vrhu. Zdaj bo pa spet letelo. Kar pozabite na hidravliko pri tako starem kamionu.